Matej Rapnik, čestitke za zmago, čestitke za povratek na igrišča. Kako ste vi videli današnjo tekmo? Ja, hvala za čestitke. Enaž danes, glede na to, v kakvi situaciji smo se znašli pred tekmo, po uni sredini tekmi, je danes za nas igrala samo zmaga, tako da mi smo šli z bistrimi glavami v tekmo in mislili smo samo na zmago in pač jo probali doseči na vsak način, to nam je tudi uspelo. Tako da jaz mislim zdaj, da na tej zmagi lahko gradimo in pač probamo stisniti, kar se da veliko točk zdaj do konca prvenstva, pa naresti ene dobre pripreme in naprej.